Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 16. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Francija Bačarja, 34-letnega moža, očeta 5 otrok in soustanovitelja rastočega marketinškega podjetja. Razmišljal sem, kaj me je pritegnilo, da je bil Franci že kar nekaj časa na seznamu potencialnih gostov Gorečega grma. Morda to, da je tako mlad ustvaril veliko družino, morda to, da je tudi sam odraščal v družini z 8 otroki, ali pa to, da mu ni vseeno za ta svet, saj sva sodelovala že kar v marsikakšnem družbenem projektu. Morda pa tudi njegova poklicna pot, ki je šla od ekonomskega tehnika preko agronomskega faksa, pa dela z mladimi in zdaj do marketinga. Vedno bolj pa pri sebi opažam en vzorec, in sicer, da me pri ljudeh vse bolj zanima rodovitnost. Neproduktivnost, ki mi pomeni, da smo kot stroji, ki vse delamo sami, ampak prav rodovitnost, ki mi pomeni, da smo dobra zemlja, iz katere rastejo užitni zadeži. Morda je pri Francijevih 34 letih še malce težko govoriti o čisto pravi rodovitnosti, saj je še relativno mlad, ampak ne vem, ob pogovoru z njim imam res občutek ene takšne pristne rodovitnosti. Kaj pa ti misliš, da je najpomembnejša za rodovitnost? Piši mi na matej@socialna-akademija.si ali pa na Facebook, Twitter, LinkedIn. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Franci, dobrodošel v mojem podcastu. Živjo, hvala za povabilo. Zdaj si star 34 let in si v enem najbrž turbulentnem življenjskem obdobju, čist razvojno gledano na višku nekih fizičnih moči. Kako bi zdaj opisal svoj trenutni položaj v življenju? Če bi bil športnik, bi zdaj že počasi zaključval kariero, ne? Ampak v bistvu mislim, da se pa glih v resnice pa glih dobro grevam. Poročen, z ženo Tejo, drug let bo 10 let, imam 5 otrok, zadnji Fran je star 8 mesecev, najstarejši Jakob bo star 10 let, ostali so pa nekje vmes razporejeni. Imam tudi podjetje, marketinško agencijo, manjše podjetje, trenutno smo nekje 3-4 recimo cel čas, pa še nekje imamo zunanjih sodelavcev, tako da moje življenje se vrti trenutno predvsem okrog družine in podjetja. Hišo ste zgradili, ne? Ja, 2019 smo se vselili noter, to je bil kar tak težji projekt, ampak je pa velik blagoslov. Predvsem med temi koronskimi časi je bilo vrhunsko, da smo imeli vrt, pa neki prostora, malo več, kot kar sem stanovanje v bloku. Poleg vloge družinskega očeta, moža, poleg vodje podjetja, imaš tudi zaposlene, ne? Najprej sem začel kot freelancer in sem bil bolj one-man band, potem sem počasi dodajal na kakšnih projektih neke zunanje sodelavce, zdaj pa v bistvu smo se povezali tudi formalno v DOO, pa tudi lokacijsko, mogoče je še to neka taka posebnost, smo recimo dost moderno podjetje, ki smo čisto remote. Jaz sem iz Novega mesta, eden je iz Ljubljane, eden je iz Maribora, potem pa imamo sodelavko iz Barcelone, iz Londona, tako dost mednarodna ekipa. No, poleg teh dveh stvari si še hišo zgradil v zadnjem desetletju, pa tudi družbeno angažiran si še kar vedno, ne? Ja, družbena aktivnost je mogoče malo upadla, ampak še vedno poskušam nekako pri kakšnih takih projektih biti kaj zdraven. Torej, bil sem prej aktiven scout, potem scoutski voditelj, pa še prej nazaj sem bil prostovoljni gasilc, kar nekako, če si iz kmečkega okolja, standard. Zdaj pa v bistvu priložnost sodelujem še zmeraj kaj pri scoutih, kaj pri socialni akademiji, sem pa tudi v ekipi za prvo pomoč v Novem mestu. Zdaj med korone malo zastavljam, ampak to je tudi ena taka stvar ljubiteljska. Po mojem se poslušalcem zdaj le takoj poraja vprašanje, kje ta tip najde čas za vse to? Kako to ti doživljaš kot tvoje upravljanje s časom? Ti je naporno ali imaš kakšno taktiko v zvezi s tem? Ali? Jaz mislim, da je to bolj osebnostna lastnost. Že nekako od zmeraj jaz moram biti aktiven. Mislim, hitro mi je dolgčas, ne? In pa v bistvu sem se zmeraj tudi sam spravljal
vse posod sem hotel biti zdraven, na čim več stvari, že kot mlad sem hotel, to mi je bil taka zadeva, da sem probal posod iti, ne, ali na gasilske vaje, pa na veselico, pa pol na skaute, pa ne vem, na procesijo, pač vse, kar se je dogajalo, to je bilo meni ful, da sem bil zdraven, da sem bil v družbi, da je pač neki blu, ne. V bistvu to me tudi zdaj še vleče, včas mi žena reče, ko pride mi služba, pa dej vse se tele mal, ne. Jaz rečem, pa pej varajš na sprehod, ne. Ni mi, da bi sedel, recimo, to mi ni, ne. In tako tudi nekako to doživljam, ne. Se mi ne zdi, da bi imel premalo časa, no. Ali pa, da bi bil v veliki časovni stiski. Bilo je eno obdobje, ko nisem čist dobro naredil tranzicije, ko sem bil mogoče še preveč aktiven kot mladinski voditelj, pa hkrati je že postavilo podjetje in je takrat družina malo trpela, potem pa, ko sem to uredil, zmanjšal svojo aktivnost na prostovoljnih zadevah, se je to izboljšalo. Torej, nekako jaz imam pravilo, da probam biti vsak dan okrog 5 najkasneje doma. In pol od 5 do 9 je ta družinski čas, to če takrat sedim, ne vem, na terasi, pa sem gledam otroke, kaj se igrajo, ali gremo v ženo na sprehod, ali kaj izpečemo, kakšne piškote, tu rad se kaj tako v kuhnji angažiram, ali dol ta smo kmetijo, pa je blizu živi, kaj pomagamo, kakšne lažje, kaj opravila. Skratka, to je nek ta družinski čas, ki mi je nekako svet, ne, ostale stvari pa zbašen tam okrog, ne. Torej, ali dopoldne, ali potem po 9 zvečer, kakšne klice še za službo. Ti si zdaj v bistvu že eno desetletje v bistvu v tem načinu, ne, družinsko, podjetniško, prostovoljskem, tako da si najbrž res se že kar usedlal noter v tem, ampak če pomisliva zdaj, ti si začel v to rind pr 23, 22 ali koliko in to pa ni bilo čist navadno, si bil takrat zgoden, kakšen feeling si imel takrat? V bistvu, jaz bi rekel, da sem imel izredno lepo študentsko življenje, ne. Faks me ni preveč zanimal, sem ga pa delal toliko, da nisem imel problemu. To pomeni, da sem pač vedno nekako zdelal tist letnik, imel sem malo sreče, ker sem bil v starem sistemu, za mano je prihajal bolonc, tako da nekaj časa sploh ni bilo možno, da bi ponavljal, skratka nekako redno sem ti študiral, dost sem delal zdraven, ker se je takrat še dalo, tako da sem imel dost narja, potoval, skaut in tako naprej. Nisva pa v bistvu z ženo načrtvala prvega, torej Jakoba, torej prvega otroka, ne, se nama je zgodil, ne, in to me je v bistvu porinilo neko situacijo, ker sem se mogel v bistvu v enem letu dost na hitro obrniti, ne, takrat sem pol dokončal študij, najdu prvo zaposlitev in tisto leto je bilo turbulentno, ker sem mogel en kup stvari, se si v bistvu mogla midva postaviti, ne, torej kako bova družinsko živela, urediti stanovanje oziroma nek prostor, poročila sva se, pol po rojstvu sicer pač skratka, en kup stvari je bilo treba tukaj urediti, ne. In takrat se mi zdi, da je bil nek ta ključen moment, ker se pa v bistvu so se odločila o tem, ne vem, kako bova preživela nedelje, kako bova katolika, pa so se odločila, da bova, pa vrednote, ki jih imava kot družina, ne. In potem je bilo vse skupaj nekako lažje, ne. Ko sem se jaz odločil, meni družina nekaj pomeni, jaz hočem preživeti čas s svojim otrokom, svojo ženo, pol se mi ni bilo težko odločiti, da ne vem, ob nedeljah ne bom delal, pa pol poznaj tudi v sobotah, da več ne bom delal ali pa pač neka ta pravila postaviti. In kaj je ta osnova bila postavljena, pa ostale stvari nekako lahko zapolnjuješ. Ne? Wow, to se mi sliši ful zanimiv, tako kot eno leto življenjskega odločanja in gradnje najprej te osebnostne hiše, no? Pol čele 7 let zatem pa gradnja ta prave hiše. Daj, mal povej, kako se je to leto dogajalo? Kaj so bili temelji, kaj so bili zidovi? Definitivno je bil šok, ne. Najprej je bil šok, ok, zdaj bom kar starš, ne. Pol se ti zgodi ena taka refleksija velika tvojega otroštva, pa kaj je bilo v redu, pa kaj ni bilo v redu. In pa se v bistvu sprašuješ, kakšen oče jaz hočem biti, ne, a pa mož tudi, ne, ker kako bom zdaj to vlogo handlal in katere bojo te predpostavke, no, to je neka taka osnova, ne. Kaj mi to zdaj pomeni, čist tako, ne, veš, in pa če si rečem, ok, meni družina vrednota, pa mi to pomeni, da sem doma, ne, ali pa, če, ne vem, pride na mizo neka projekt, ki mi je sicer ful zanima, ampak pomeni, da bo mi vzel tuk pa tuk dni med 6 pa 8, mu moram reči ne, ker je tu moja vrednota, ne. In zdaj v tistem letu so se pač mi da mogla ful stvari zmeniti, ne, ko so bile prej nedorečene. Po mojem si jih mora itak vsak par zmeniti na neki točki, ne. Sem pač pri nama so prišle vse naenkrat. Od stanovanja do urediti odnosa, recimo, z mojimi starši, z njenimi starši, ki bi sicer bil v redu, ampak pač polka imaš otroka, neke meje treba, mi se moramo spostaviti kot družina in pač kot družina zdaj vstopati v te odnose, ne več jaz kot, ne vem, mogoče enkrat bodoči ta mlad, ne, ali pa ona kot, ne vem, Francitova punca, ampak pač v bistvu kot, ne vem, snaha ali kako se reče od moje mame, ne. Čist praktično je to zgledalo, da sta si redno vzela čase za pogovor ali so stvari pač nenačrtno se zgodile, so kar prhajale, so vaju zalivale, ej, pa to se je še treba zmeniti, pa to, pa sta se na to odzivala, ali sta imela prav neko idejo, ej, v tem letu bi se bilo pa dobro, to pa to, pa to zmeniti? Oboje. En del teh stvari je prihajal s pripravo na poroko, ker so se jo hotela vzeti zelo zares, ne, a drug del je pa saj, jaz sem tako dost razumsko se v bistvu takrat odločil, da jaz hočem biti bolj katolik,
kot sem bil prej katolik. Čeprav bi me mogoče en zunani kot skautskega voditla pa ministranta pa tako lahko opisal kot zelo katoliškega. Ne? Preprosto je bila ta pragmatična odločitev, najprej bila zelo pragmatična in je bila zelo temeljena na tem, da sem videl, koliko se v tem katoliškem svetu velik dela na družini, ker se drugje ne. Recimo, ne vem, samo zakonske skupine, razno razni programi, ki so na internetu. V bistvu sem večkrat doživel zdaj v teh letih, da so se pa drugi kolegi, ki niso iz katoliškega sveta, name obračali s takšnimi vprašanji, ne, kot naprimer, zdaj pa žena noseča v teh zadnjih mesecih, pa ne morem več imeti spolnih odnosov, kako si pa ti to handlo. Ne. Ti si bil pol prevajalci iz katoliškega v agnostični svet za te ljudi, ali kaj? Ja, ne. Ali pa sem jih malo pripravljal ne, na določeno obdobje. Ne. Ali pa veš, ta situacija, ki ti prideš domov iz službe, žena je pa na porodniški ne, in pač seveda imaš ti občutek, da ona cel dan nič ne dela. Ne. Ona pa v resnici ogromno dela cel dan, ne vem, petkrat pospravi kuhno, otroka previja, stukat eno niso stvar pove starejšemu otroku in je čist psihično uničena. Ne. In zdaj moram jaz to svojim kolegom podjetnikom razlagati, ej, veš, ona ni doma, ne. Ne leži tam na kauču, ne, ona je ful trujna, dej, ki priješ domov, dej vzem otroka za eno uro, ne, in pol, jo, pa jaz sem cel dan delal, ona je bila pa doma, ja, tebi je lušno iti na šiht, večino dni, ne, saj kot podjetniko je meni lušno, ne, ko me čakam velikat, ne, njej pa mogoče ni, ne, zdaj boš videl, kako se ti bo odnos izboljšal, če boš to eno uro, ko boš prišel domov vzel otroke, pa se bo ona malo spočila, ne, in pol mi pride čez tri tedne, pa mi reče, ej, hvala, ne, to je bilo pa res nekaj najboljšega, ne, in te teme, ne, smo mi na zakonski skupini obravnavali, ne, in smo se pogovarjali, ne, in jaz sem na zakonski skupini slišal svojo ženo, pa še še iz drugih žen, ki so to jamrali in meni je kliknilo, a ja, to je problem, ne, se v bistvu meni pa ni panike, po službi še pa ure, tam sta mali minore, da se ona malo spočije, če bo pol bolj dobre volje. Je, ne, dela, večino dni, vse čas ne moram, ampak kadar pa lahko, pa to naredim, ne. Takrat nazaj, če se pa navežem, sem pa jaz imel dost zgledov, ko sem bil v tem katoliškem svetu, drugih večinoma skautov ali pa iz teh, bom rekel, mladinsko-katoliških krogov paru, ki so se poročili in ki so šli po tej poti in sem videl, da aktivno delajo na odnosu, ne. V bistvu je bila to edini zgled, ker sem videl ljudi, ki aktivno delajo na odnosu, ne. Torej, vsi, ki so bili nekako bolj katoliški, so, ne vem, imeli mesečne zmenke, so, ne vem, hodili na neke duhovne vaje, ali na zakonske skupine, skratka, ali pa neke vikende, kakorkoli, ne. Medtem, ker ta druga sfera, ki je tudi dost veliko v mojem življenju bolj nekatoliška, ne, je pa kar tako, veš, bila prepoščena nekemu navdihu, ne, ni bilo neke strukture in pri unih malo starejših kolegih sem že videl pol neke težave, kakšne ločitve in tako, ki so bile bolj, ko ne, v resnici posledica tega, da par ni zavestno delo na svojem odnosu, ne. Zakaj pa misliš, čist, če probava biti malo sociologa za trenutek, zakaj je to tako jasna ločnica, da si to povezal z vero, to zavestno namensko delovanje na odnosu, da je bilo tako povezano z vero po tvoje? Bilo je povezano s tem katoliškim svetom, ker je v bistvu se to vzpostavil kot nek standard. Ne. Mislim, da nas splošna javnost ne vidi tako, ampak v resnici je družina res vrednota, ne samo v tistih, bom rekel, časih malo smešnih družinskih zakonik forah, ne. Ampak čisto v praksi, ne, številni duhovniki so tudi terapevti, delajo na tem, ne, in se pač v bistvu pa prepoznava neke težave, ne, in recimo konkretno zakonska skupina deluje kot neka skupina za samo pomoč terapevtska vnaprej, ne, kjer v bistvu ti si z podobnimi pari, ki so podobni življenjski situaciji in imajo podobne probleme in pač daš neke stvari ven iz sebe, ne, in tudi moraš se prepraviti na srečanje, to pomeni, da se saj enkrat na mesec recimo svojo ženo pogovoriš, ne, enemu zaljubljenemu paru se mogoče zdi, enkrat na mesec se pogovoriš s svojo ženo, ne, ker bednik, ne. Ko imaš pa ti enkrat, ne vem, pet otrok pa fermo, je pa tuk dnevnih stvari, da v bistvu je včasih izziv si enkrat na mesec vzet čas, ne. Hudič deluje, ne, čeprav je zelo malo mejkan odstotek časa, hudič deluje, da si ga ne. Ja, tako, oziroma si ga vzajmeš za reševanje nekih stvari, ne, tam je bilo to v šoli, tu je treba, ne vem, za ta krožek pripraviti, potem je nek dnevni nakup, pa potem recimo neke stvari v eni žlahti pa drugi žlahti, ki se jih treba udeležiti pa uskladiti stvari, ne, in je en kup nekih teh malenkosti, ker si skupaj pa nekaj delaš, ne, ampak kako si pa ti žena, ne, tega pa ni, ne, tam pa je enkrat na mesec vsaj, ne. Kakšne si imel pa oprimke, poleg teh zgledov nekoliko starejših oseb, tudi kakšne institucionalne oprimke, govoril si o zakonski pa to? Jaz sem ogromno črpal iz skautov, kjer sem tudi kot voditelj pa potem bil v različnih strukturah, kjer sem imel zelo močno podporo duhovnih asistentov tudi. Tako da tu so bili te neki oprimki, pa posla se včlanila v nek program za ta predporočni, bolj konkreten, neenkratno srečanje prek iskrenih, mislim, da je bilo, ne vem. Ampak da si ti imel to energijo v tem letu vse to izpelati, si ti mogel samega sebe videti v nekih vlogah, si mogel imeti neke goreče grme že pred tem, ki so te pa na to pot tako izstrelili. Kje si pa dobil to vizijo, da bi to sploh bil? Da bi ti bil družinski oče? To imaš od doma ali?
Ja, definitivno jaz prihajam iz velike družine, pa tudi iz velikega sorodstva. Tu, da bom imel večjo družino od poprečne, sem vedel zmeri. Sicer sem iskreno bolj cilil na 4 otroke, zdaj imam pa 5, ampak sem srečen, da imam 5, no, tako mi je super. Veliko je bilo teh razmislekov, ki jih sam sploh nisem doživel kot razmisleke, ampak so bile to neke te, pa jaz mislim, so bile to neke skautske kateheze, pa te oratorije, pa duhovne vajene. Ker sicer jaz osebno, ko sem bil, ne vem, najstnik, pa tudi pol že kot voditelj in smo bili na nekih teh skautskih srečanjih in tam smo imeli neke poščave in to, meni šlo to zmeri grozno na jetra in jaz sem večinoma takrat spal. Ne. Pač sem se nekam vzel na eno uro, sem se vlegel in pač tam odspal in prišel nazaj neki na bluzi, ki je bilo treba tam povedati. Ne. Ampak že sem tu, da so bilo tam neke vprašanje, kje se ti vidiš čez 20 let, pa kaj bi rad počel, ker se meni zdajlo, kaj vam ni jasno. Ne. Mene zanima, kaj bo drug teden, ne, pa kaj bo čez 20 let. Ampak, da sem 5 sekund tu razmišljal, je bilo 5 sekund več, kot kar mrsih do drug. Ne? In čeprav teh 5 sekund naredi razliko, ne? Ker 10krat po 5 sekund je že skoraj minuta. Ne? Sam niti pa jasno, zakaj so ti dali eno uro. Ne, ne niti pa jasno, zakaj so ti dali eno uro. Ne? Te take male stvari, ki so bile v bistvu takrat, so bile velik. Mi smo imeli recimo v klanih, smo imeli te pogovore, ne vem, fant, punca, pa kje se vidim, pa kaj je moje poslanstvo, pa... kaj si želim delati, pa ne vem, kako bom jaz spremenil svet, pa to in pač itak se ti zdi kot najstniku to totalno abstraktno, ampak v bistvu to so neka semena, ki pa kluvajo in ko je prišel tisti trenutek odločitve, tako zdaj gledam za nazaj, trenutno mi zgleda, da sem se kar dobro odločil. No. Zelo mi je bilo zanimivo tist, kaj si rekel, da si bil iz večje družine, vas je bilo doma 8 bratov in sester, ne? Ti si najstarejši. Ja. In da si v mestu tudi malo reflektiral, kaj je bilo doma dobro, pa kaj ne. A znaš tudi za me pa za naše poslušalce malo reflektirati, kaj je bilo v družini 8 otrok dobra praksa, pa kaj ne kot otrok, ne kot starš. Že eno samo dejstvo, da prihajaš iz velike družine, pomeni, da si drugačen, ker pač se zmeraj ljudje čudijo, pa... Mislim, ful začutiš to, da si drugačen, ne? Da je to ljudem tako nenavadno, da je to 8 ljudi, ne? Pa kdo ti reče, jaz smo že enega brata, pa ga imam vrh glave, pa tako naprej, ne? Ko si otrok, to doživljaš na tak način. Ne? Jaz mislim, da ena od stvari, ki sem je tle dobil, je, da v bistvu sem zelo hiter nehal dajati, kaj velik teže na to, kaj drugi mislijo. Ena je bila ta družinska izkušnja, pa tudi bom rekel izkušnja cele žlahtene. Druga stvar, ki sem je pa ful dobil, je pa neka... preprostost, ne? Tukaj bi mogoče res rekel v smislu širše družine, naprimer, kar bi izpostavil, bi bile recimo počitnice, ne? Pri nas je bila neka taka navada, da smo mi hodili na počitnice, kar cela žlahta je hodila okrog. Ne? Mi smo bili doma na kmetiji in moja mama je, potem, ko je bila več otrok, je ostala doma. To je pomenilo, da je bilo včas, pa to je res, po 15-20 otrok je bilo pri nas na počitnicah. Moja mama je imela 6 bratov pa sester, 7 jih je bilo. Včas kar vsi, ne, tisti, kateri so bili že takrat rojeni, ne, mislim, da imam zdaj nekaj čez 30 bratrancov pa sestriče. Ne? Takrat je bilo to, ne, recimo 14-15, ne? So kar vsi bili pri nas, ne? Pa smo bili en teden pri nas, pa smo šli en teden, ne vem, k stari mami Jovše, pa teti, pa drugi teti, ne, ali pa strico, ne, in smo se kar selili tam in mi smo bili po cele poletje skupaj, ne. To imam ful lepe spomine na to, ker to je bilo takih bedarij in dogodivščin in postolovščin, da je za film posnetno. Že od mejhenga, ne. In starši so imeli eno tako zanimivo kombinacijo tega, koliko so nas prepuščali samem seb, pa koliko so se vmešavali v te naše igre, pa nas vzgajali, ne. In sicer, ko so to kmečke družine, je ena taka vrednota je bila delo, ne. Na teh počitnicah sigurno ni bil en dan ali pa dva, po vsakem tednu, kjer smo pač mogli nekaj delati, ne. Ali si šel v hosto, pa si tam drva napravljal, ali si krompir poberal, če je bilo to glih avgusta, ali kumare, pa recimo stari mami, pač to je bilo tako, da vsaj nekaj dni od tega je bilo prav fizično delo, ne. Noben se nekaj dosti sekeral, če si že kdaj sekal drva ali pa nisi. Ti si dobil skero, edino to so poskrbeli, če si prvi sekal, da si bil dosti stran drugih, ne. Pa ti je rekel stric, ne, evo, tle imaš skero, če se boš vsekal, pa tebe bolelo, ne. Kao sebe lahko sem, te damo stran, da drugih da drugih, ne tako nekako, ne. Ampak isto je bilo za sem, ne, veš, ti si tam delal in pa ti je rekel, skočem traktor, pa ga premakam naprej, še nikoli ga nisem, ja, obrn ključ, pa da je v prvo. Nisem noben kaj dosti ukvarjal s tabo, a zdaj ti to znaš ali ne znaš, pa če vsi, če skaj narobe naredil, so se vsi malo smejali, pa si še enkrat mogel probati, dokler nis prav naredil. Ne. To je bil en tak princip. Ne. Vsej so imeli dost občutka, da so približno starostno sporedili, pa so vedeli, kaj si sposoben. Ampak dost je bilo tega principa. Pej tam, pa to nared, pa ne kompliciraj, ne. Sem nared. Ne. To je bila en element. Druga zadeva je bila, da smo imeli ogromno prostega časa po teh kmetijah, pa dostop do orodja. Noben se ni nikoli kaj dost sekeral, če smo mi imali tam orodje, razen če ga nismo pospravili, to smo jih zmeri slišali. Tako da smo pol delali en kup nekih projektov, od nekih vozil, s katerim smo se spuščali v dolino, naredili smo si skatepark, naredili smo si zabordat, pozim neke rampe, da smo se po tisti natikali gor, skrivališče, ko smo se igrali tate pa policaje, neke bunkerje. Pri teh igrah nas starši, pač dokler nismo se kaj dost povzročili probleme s sosedom, nas niso omejevali, ne, so nas čisto pustili na meru, ne.
Tretja je pa bila, da so v bistvu, zato ko so tudi sami sestrici, moji pa tete ali pa starši bili iz velikih družin, so imeli nekaj tega občutka za otroke in so recimo enkrat na teden, če smo bili nekaj na počitnicah, sigurno je se tista družina potrudila, da nam je enkrat v tem tednu neko dogodivščino zrihtala. Ne? A smo šli, ne vem, na Kolpo ali v hribe, to so bile bolj take, ker je bilo veliko otrok, pač neke pocen stvari preproste, ampak noro dobre, postolovščine, ne, z biciklom na bazo 20 na 7 stric pelov, ali pa nekaj s čovnikom, tako, veš, nekaj take simple stvari, podobno, kar preskal tih pol naprej. Ne. Mislim, tukaj se je nam med poletjem dogajalo, ne, da v bistvu pol, ko sem prišel v šolo, pa sem se pogovarjal z drugimi sošolci, pa so tam rekli, mi smo šli na morje, ne, meni tist morje je bila, mislim, sploh ni bila najboljša stvar med poletjem, vse drugo je bilo boljšno. Tika pa porazdeljena pozornost od staršev, čist fizično gledano, časa ni bilo tok na posameznega otroka, si to kaj pogrešil ali se je to na kakšne druge načine kompenziral? Mislim, jaz kot najstarejši, po mojem, sem te pozornosti ful imel. Tako da to bi bilo bolj vprašanje za mlajše brate. Sicer jaz nisem čist najstarejši, ena sestra je bila starejša od mene, ki je že v eni nesreči umrla. Ta travma je tako malo zaznamovala mojo družino. Drugač pa v bistvu, jaz sem od svoje najmlajše sestre starejši, mislim, da 17 let. Se pravi, je še ona doma? Ja, moja najmlajša sestra je zdaj stara 16. V bistvu, moj najstarejši sin pa moja najmlajša sestra sta si po letih bližnji, sta tudi bolj kolega, ko sem v bistvu jaz z najmlajšo sestro. Čeprav se trudim, ampak za njo sem pa mojem ful strno. Tako mi verjetno ona doživela, ne. Jaz se spomnim, ker je moj stric 30 let od mame najmlajši brat in meni se je zdaj grozno strno. Pravuno sem si mislil šit, ne. Zdaj bo požal s konc njegovih for, ne. A se ti zdi, da je ta samostojnost, ki si jo predobil skozi te igre pa skozi to učenje z delom, na kakšen način vplivala zdaj na to, da si podjetnik, ker tukaj si tudi pač brez šefa, moraš imeti neko lastno voljo, neko samostojnost, taj bila tukaj kakšna povezava? Pač te ideje so se dosti rojevale za enega dolg časa, ne. Mislim, ta princip je v bistvu meni ful dober, ne. Nobenem od naših stricov pa tetel pa mojih staršev se ni zdelo, da bi nas vsak dan nekaj tam animeril, ne. Pač pejte ven, ne. To so nas velikrat napodili, pač ven pejte pa delite nekaj zunje, ne. Pa si tam razmišljal, kaj bi delal, ne. Bi rekel, cel ta proces, ne, ker smo delali voziček ali pa, ne vem, skatepark ali pa karkoli, ne. Pač dosti tako navadaš, da imaš neko idejo in jo pol realiziraš in tam nek material pobereš in nekaj narediš, ne. Mislim, da ta princip je kar tak podjetniški, ne. Cel koncept, zastaviš si idejo, malo zrišeš, malo nekaj značrtuješ, ali pa pač sem greš delati, pa nekaj žerata, ne. Dost so bili starši podporniki v tem principu, spomnim se, da smo enkrat delali neka vozila, nek voziček in se z njim spuščali, in pol smo hotel še, da bi ta voziček imel tudi bremzo, ne, pa še en kolonami manjko, smo mogli prav 30 let gor, da se je sploh lahko pelil, ne, in mi smo imeli idejo, da bi naredili srečelov. Seveda srečke so zrihtali starši in pol iz tega rato cel piknik, ampak recimo tak princip, ki je bil vzgojni v žlahti nasploh, ne. Lahko bi rekli, ma, dej, ne komplicirajte, ali pa bi nam en dal 30 evrov za tiste kolone, ampak ne, ne, tu so se mame angažirale, vsaka je zrihtala neke srečke, mi smo na konc zrihtali srečelo, smo prav rekli, zadnji dan počitnic v soboto, vse poklicali domov, naše družine, ne, prite, tam ujel še vzijalo, bomo imeli piknik, organizirali piknik, ne, mame so bile tukaj ali pa ne vem kdo, da se pač dejansko na onem pikniku bila tudi hrana pa pijača, ne, in na koncu je bila to prav fešta za celo žlaht in mi smo tam izvedeli, ti srečelov srečke so spet zrihtale mame, ampak mi smo imeli feeling, da smo vse mi naredili, ne, in te srečke so spod te starši še kupili in mi smo zbrali pol za tist kolo in tist voziček je pol bil par let tam in smo se z njim spuščali v tisto dolino dol, ne. Sej, ko si mlajši, so ti te krogi, ne, žlahte pa to nekaj podobnega, kot so ti zdajle poslovni partneri, ne. Isto je ravno na obrobju tvojega sveta, da moraš iste kompetence pokazati, kot zdajle do poslovnih partnerjev, ne. Ja, kakšnega strica te ima v strah, ne, čeprav pol pozdaj vidiš, da je čist dobrodušen, ampak tako, kakor ima kdo občutek za otroke. Pa da ti ful tako vrednost, ne, mi otroci smo organizirali, starši so pa prišli, ne. In so se po naših pravilih celo soboto, mi smo tam neke igre pol pripravili, ne. So si vzeli čas in so se po naših pravilih tam neke kole, pa neka jabolka so ščebra poberali, pa neke take igre smo pripravili in oni so se tukaj pač čist zres igrali tam in tekmovali in tako. Cela žlahta, ne, ne govorim ena družina, ki je imela bolj feelinga, ampak tako, skoraj cela žlahta, mislim, da je tam prišla, na konci bi cel žur tam, no. Zdaj pri svojih otrocih mobilni telefoni in podobne zadeve kaj pokvarijo ali delaš po istem principu? Nimam še toliko velikih, da bi bili te telefoni pa tukaj kakšen problem. Se pravi, zaenkrat če laufa to, da jih ven napodiš in da se to isto zgodi. Ful imam tle res blagoslov. Preselili smo se v vas, sosed naš ima 4 otroke iste starosti, ki mi. Ne. Torej, ta je že ta prvi tak. Potem pa še naprej, par hiš je statut so pod 1, 2, 3, tako je, da je v bistvu v celi vas je enih 15 otrok. Pa še zraven Krke smo.
In to se v bistvu celo vase dobi, tako da je treba kar previden biti, ko se furaš čez ta naša sela, ker je teh otrok zunaj polno in isto se igrajo tate pa policaje in norijo in celo poletje so dol na Krki, tako da zaenkrat glede tega sem, je kar podobno. Namensko v bistvu ti je všeč, da ustvariš to okolje njihove samostojnosti, pustolovščine za njih. Zgleda, kot da jih prepuščaš same sep, ne, CSD bi celo morda kaj rekel, ne, ampak je namensko s toje strani to okolje ustvarjeno. Se kar dobro razumemo sosedi, ne, tako da recimo, ko grejo na Krko, potem greva ponovat sosedno tam, pa, ampak mi da veš odpreva kakšno pivo tam, pa klepetava, pa jih gledava v daleč. Ne. Se nam pa zdi vseeno smiselno, dokar je še dosti mehnih, da je en tam zdraven, če bi slučajno kaj bilo. Ne. Vaško okolje ima to veliko prednost, da v bistvu ta neka kmečka logika še zmeraj je prisotna, saj pri nas in da mene ni strah, če so pri enih ali pa drugih sosedih tam dol, ne, ker vem, da tam je kakšen odrasel, ki bo pač poskrbel, da v primeru, da bom prišlo do pretepa, bo malo zaropotel, drugače bo pa pusto namerne. Pa seveda se skregajo, postepajo vse sorte, ampak vidiš naslednji dan, da so prijatelji in se mi zdi to v redu. Ne. Če greva zdaj na drugo tvojo vlogo, to podjetniško, ti imaš marketinško agencijo, če lahko malo več poveš o tem podjetju, no? Torej, začel sem jaz kot freelancer, ne? Oziroma prej sem delal na mladinskem cehu, na projektih, no in nekako se nisem najbolj najdel noter, malo sem se počutil utesnjenega. Pač te stvari niso tako fleksibilne, ne? Ti podpišeš nek projekt za 3 leta naprej in se ga moraš držati 3 leta, ne? Pa ugotoviš, da si mogoče narobe zastavil in to je pa meni težko bilo delati. Ne? Tako da sem pa iskal neko pot drugam in to podjetništvo me je vedno zanimalo, tako da sem potem začel delati prek freelancerskih portalov, najprej kot nek stranski zaslužek, ne? Torej poleg službe še, pač takrat je bil e-lance pa Odesk, pa se je to združilo v Upwork, sem si tam naredil profil, sem malo prijavljal na službe, to je bilo tam okrog 2010 pa naprej, 2012, recimo 2013, ne, so postali zelo popularni te e-kursi, recimo Coursera, EDX in takrat je bilo to še vse zaston, ne. Danes je več ali manj plačljivo, ne. Jaz sem lahko tam poslušal profesore iz Stanforda zaston, ko so bili to pilotni projekti, ne. In je bilo en kup predavan o startupih, to je mene ful zanimalo, takrat startupi, podjetništvo, programiranje, malo sem se iskal, kam tle bi šel in sem tudi različne kurse delal, ne. Sem probal tudi nekaj malo bolj programersko, kakšen Python pa tako, pa sem videl, da nisem tako dober v tem, no splošno kot podjetništvo me je najbolj zanimalo, tako da pol je bila ta odločitev za marketing, zato ker sem videl, da moraš pa vseeno prijeti čez eno veščino, ne, noter. Predvsem kot nek junior boš ti zelo težko nek konzultant za podjetje. Mislim, zakaj bi nekdo tebe poslušal, kaj si star, ne vem, 24 pa nimaš pojma, ne. Zdaj kot ekspert za Google Analytics ali pa, ne vem, Google Ads ali pa Facebook Ads ali pa, ne vem, tracking, data studio, karkoli, ne, pa lahko prideš noter in pa ali počasi rasteš, ne. Tako da moja prva taka veščina je bila najprej predvsem Google Analytics pa Google Ads, potem sem pa malo šeril svoje znanje pa dodajal sodelavce, ki so pač bili eksperti z določenega področja, ne? Ali pa postajali eksperti, imeli željo, kakorkoli. Ne? Potem je to nekako preraslo v agencijo. Mi zdaj kot podjetje delamo večinoma z nekimi manjšimi podjetji, tam okrog 15-20 zaposlenih, večinoma so to ali IoT produkti, torej nek fizični produkt z neko aplikacijo ali pa software service biznisi. To pa zato, ker imajo te produkti malo daljše nakupne cikle ponovadi in so tukaj različni, recimo, da sami sebe vidimo kot eksperte v tem user trackingu, od prvega stika z brandom do nakupa in potem tudi naprej do retentiona, torej dolgotrajnega odnosa in glih pri teh produktih je to najbolj izrazito. Ne. Recimo e-commerce shop glih ni naša tipična stranka, tudi nismo preveč dobri. Se pravi, da prevedem velik angleških besed si uporabil, če prav razumemo nekak, tvoje podjetje je specializirano, da pomaga unim drugim podjetjem, ki prodajo neke malo bolj zakomplicirane tehnične stvari, kjer se stranka del časa odloča, več premisleka naredi, večkrat obišče spletno stran in tam moraš ti tega človeka malo znati zadržati, sprotno informirati in z eno, rečmo, serijo mailov ali pa na različnih koncih ga zagrabati in to je nekak specializacija tvojega podjetja. Ja, potem vsak kanal, ne, mail, oglasi, zbereš neke podatke, predvsem pa potem rata zanimivo, ker recimo se ta človek prijav v tvojo aplikacijo. Ne. Kaj naredi prvič, kako mu razložiti navodila te aplikacije, kako ugotovita je primeren, kako ga pelati, ponovati so tukaj neki free traili, torej neka poskusna obdobja, koliko časa mu razlagati v tem poskusnem obdobju aplikacijo, kdaj mu začeti prodajati, da bo na koncu kupil, kaj mu ponuditi, kateri featuri so pomembni na začetku, kateri potem naprej, ne. Tako, no, pač bolj kompleksen je ta user journey, torej ta uporabnikova izkušnja je tukaj precej kompleksnejšega od neke trgovine, ki prodaja izdelke iz Kitajske ali pa
šampone, tudi tam so specifike. Ne. Tudi smo recimo delali s kakšnim podjetjem, ki to dela, ne. In mogoče tudi se stvar, ki mi v resnici zanima, ne. Se poglobiti v uporabnika in veš, kaj vse lahko recimo zame kot preprostega človeka s kmetu, kaj vse lahko gre eni ženski po glavi, ki kupuje šampon. Ne. Veliko več, kot bi si mislil na prvo žogo. Ne. Ker si prej tok označval vero, pa odnose, pa to. A ne. Se mi zdi, da vlada nek tabu, da tukaj greš pa na trdi biznis, manipulacija, marketing, spemanje glav, internet itak ustvarja neko problematičen svet in tako naprej. Ne. Kako si lahko del tega, Franci? Ja, vsak dan se odločiš sprot. Pri vsaki stranki se odločiš, ali pa se vsaka stranka odloča, bo delala fair marketing ali bo manipulirala. Ne. V resnic dolgotrajno so neki poslovni modeli, ker je tudi vzdržno manipuliranje, ne, predvsem tam, ki so neki enkratni nakupi, ne, ampak bom tako rekel, v tem trenutku je tako popraševanje po naših storitvah, da si lahko zberemo stranke. Ne. Tako da lahko delamo res s tistimi projekti, ki se nam zdijo, da so vsaj fair produkti, vredni svoje cene ali pa da je v zadju tudi neka ideja, neka vizija, neke konkretne pač konkretne stvari. Ne. Tukaj sem tudi imel kar nekaj težav sam s sabo, ne, veš, ker mogoče kot nek mlad idealist pričakuješ, da boš zmeraj rešval svet, ne, pa v bistvu se ti zdi, ok, zdaj pa sem pomagam nekomu prodati eko šampon. Ne. A je to zdaj to, ne? Ampak, ne vem, v poplavi nekih šamponov, ki so lahko tudi škodljivi, je v bistvu tudi to, da ti na nek trajnostni način, podjetje, ki na trajnostni način dela recimo nek eko šampon, je tudi v bistvu nek mali prispevek. Ne. Bolj pa jaz svojo vlogo vidim v tem, da predvsem mi podjetjem pomagamo rast. Ne. Torej, da se odpirajo nova mest, nova delovna mesta, nove zaposlitve. V bistvu marketing na tem nivoju je dosti strateški. Ne. Tem je razlika med marketingom, bom rekel, na strateški ravni, pa med tem, da ti delaš oglase za Facebook. Ne. Zdaj, te marketinški triki so pa dosti vezani na človeško psiho. Ne. Sam trik ali pa sama bližnica nikoli ni rešitev, ne. Če je pa del nekega širšega konteksta, je pa pač v določen, jaz bi rekel kot orodje. Ne. V določenem trenutku je smiselno uporabiti določeno orodje ali pa nagovoriti človeka. Ne. V osnovi marketing ugotavlja predvsem tu v kakšnem kontekstu boš katero informacijo uporabniku ponudil. Ne. Zdaj, če jaz recimo delam hišo, mene zanimajo informacije o oknih. Jaz bi rad več prebral o oknih, zanima me razlike med plastiko, pa med lesom, med dvoslojnim pa troslojnim, zanima me, kako bom prešparal in veš, takmo človeku ponuditi v pravem trenutku kalkulator, da si izračuna, da primerja in tako naprej, to ni zdaj manipulacija itak. Ne, in zdaj, če ima spletna stran, če ima podjetje dobro zgrajeno infrastrukturo in ima dosti informacij, ne, podjetje je na koncu vseeno, ali bo on kupil plastično okno, ali bo kupil leseno okno, ali bo kupil les alumini, dokler bo kupil pri tem podjetju, ne. In vse te informacije lahko zagotovi. Ne? In več, ko mu teh informacij zagotovi, bolj sebe pozicionira više, gradi to zaupanje, ne? Gradi ta odnos. Ne? Prodaje je več, kot kar sem kupi zdaj po tej ceni. Ne? V bistvu gradiš tudi odnose med ljudmi, ne? S tem svojim podjetjem. To je v bistvu eden izmed glavnih trendov, ta personalizacija. Ne? Zdaj ta tehnika omogoča, da ti do nekoga prestopaš ali prek maila, ali prek messengerja, ali prek SMS-a, ali na stojnici, tu vse zberaš nekje in pol vidiš, kje se uporabnik s tabo engage, lahko beležeš čisto na osebni ravni, tudi pri velikih podjetjih s par tisoč strankami ali pa 100 tisoč strankami lahko na osebni ravni beležeš, kaj je ta stranka že videla, kjer informacije je dobila, kako se je engagela in v bistvu prilagodiš svojo storitev njim. Ne. Kaj pa je ta tvoj zakaj pri tem podjetju zdaj? Kaj je tisto, kar čutiš, da je vsem to edino življenje, ki ga imaš na tem svetu, vredno vložiti v to? Jaz sem tak človek, ki ima rad izzive. To me je vedno, vedno motiviralo. Če hočeš meni nekaj dobiti, mi moraš postaviti malo izziva. Ne? In vsaka stranka je v bistvu izziv. Ne? Malo zakaj je mogoče v tem, da sem že prej probal en startup, pa nam ni ratal in je potem bila tudi malo osebna bolečina, ne? Zakaj pa meni ne more ratati zgraditi podjetje. Ne? Druga stvar je, da odzmerje me je to zanimalo, mogoče bolj kot marketing so me vedno zanimalo organizacije. Ne? Kako deluje organizacija, kako se notri vzpostavljajo neki procesi, kaj je treba urediti, ne? In zakaj v bistvu je spet ta nek zakaj neko podjetje prodaje, ne? Kaj v bistvu je vrednost, ker ta vrednost je ful smešna lahko včasih, ne? Ta bi rekel neka skrivnost, ki jo podjetje ima, zaradi katerega v bistvu kupci kupujejo, tako da v bistvu se skoraj malo počutim kot nek detektiv, ki se stavlja koščke med sabo, ne?
po vsaki stranki posebej in poskušaš ugotoviti, zdaj, kaj je tista, tista glavna stvar, ki bo pa tej organizaciji pomagala, da bo svojo idejo šerla ven. Tako da jaz tudi ne ločujem dost med recimo nevladno organizacijo pa med podjetjem. Ne. Pač vidim dost veliko podobnosti med temi strukturami. Ne. Ta glavni zakaj moj je v bistvu pač reševanje teh izzivov. Ne. Pač in tudi, da vidim, da sem v tem kar dober in nekako pol greš avtomatsko v to smer, ne, kar ti Na nek način jim pomagaš tudi odkrivati njihove darove, njihovo vrednost, njihovo edinstvenost, ne, če sem te prav razumel. Ja, velikrat imajo podjetja s tem težavo. Ne. Podjetja v bistvu velikrat ne vejo, čem so drugačne od drugih podjetij. Ne. In se kar preveč zgledujejo mogoče po kakšnih konkurentih ne, in v bistvu neko svojo glavno unikatnost kar malo skrivajo. Ne. Ampak daj povej zdaj, kako je šlo to zdaj od nekega agronoma preko poklicnega mladinskega delavca, ki je spet čist neki drugega, ki se vzgoja rastlin recimo ali pa salam, pa mladi hajde, no, pa ima neko zvezo, potem iz tega ven v startup svet, pa v podporo startupom, v podporo podjetništvu, pa v marketing. Kako so bile te faze, kaj je vsaka dala, pa kaj je skupni imenovalec vseh teh faz? Je tebi ta razvoj jasen tvoj ali ti je tudi malo tako kaotičen? Mislim, kaotičen je v tem smislu, da pač je bilo moje mladostniško življenje kaotično. Kaj to pomeni? Pač bil sem na stotih koncih naenkrat ne, in to se tudi zdaj tle vidi. Mogoče ta agronomija štrli ven, zaradi tega, ker v bistvu na konc, jaz sem hodil na ekonomsko gimnazijo. Ne. In z tega smisla, če bi sem to poglavje agronomije preskočil, bi bila pot precej bolj straightforward. Ne. Ampak ekonomska gimnazija v naših časih je bila predvsem gimnazija, ekonomija je bila pa zelo makroekonomija. Tam smo se učili neki temeljni ekonomski problem, pa te neke obrestne mere, pa ne vem, kenesijanci proti ne vem kaj že bilo. Skratka, nič kaj dosti veze s podjetništvom ni imelo. Mislim, da smo sicer enkrat imeli 14 dni nekaj malo podjetništva. Jaz sem na koncu ekonomske gimnazije vedel sem, da to kar nekaj. Ne. Mislim pa tudi v takem osebnostnem obdobju sem bil, da je bilo vse kar nekaj, sem bil pač najstnik. Ne. In pol sem takrat bil aktiven pri alpinistih tudi, ne. Eno kratko obdobje sem imel neko željo, da bom tudi jaz postal alpinist in tam sem imel en zgled, enega Borota, ki je bil zelo tak mentor nam, on je idealiziral poklic gozdarja, ne. Koliko je fajn biti gozdar, ki pač hodiš po hosti, pa turno smučaš po zim, pa označuješ se smreke in jaz sem se prijavil na gozdarsko, ne. Pa nisem bil sprejet na gozdarsko, ne, ker sem pač nisem imel preč dobrih ocen v srednji in sem bil sprejet na agronomijo. Ne. Ok, bom šel pa na agronomijo, itak mi je vseeno važno, da grem v Ljubljano študirati, ne. Ker sem pač v bistvu hotel ta študentski life, ne. Ker sem ga pa tudi furil. Ne. Tekom študija, če si iskreno, je bil meni študij čist drugotnega pomena. Jaz sem sem tukaj študiral, da nisem imel problemu doma, ker dokaj sem šel v višji letnik, je pač bila štipendija, doma mi niso težil, vmes sem pa napolnil od hribov do skautov, do razno raznih potovanj, do študentskega dela. Lihko sem vprašati, kaj so bile glavne determinante študentskega lajfa za te? Širjenje socialne mreže. Jaz sem mogel skozi nekje biti. Skozi. In sem tudi skozi nekje bil, ne. Ko sem prišel, ne vem, za vikend domov, smo šli na gasilske vaje, pa smo šli z gasilci ven žurat, pa pol s prijatelji, pol v nedelo, ko smo prišli v študenta, smo takoj tam že v tem študentskem stanovanju, je bila predvsem neka fešta, ampak jaz sem šel pol v ponedeljek na faks in tam smo takoj sošolci bili, pa ali smo šli na predavanje, ali smo kam drugam zavili, pa smo si planirali razno razne izlete od, ne vem, na morje, v hribe, med tednom, kadar ni bilo kaj zadelati, takrat so bili dejansko taki časi, kadar ni bilo kaj zadelati, sem se izvutri izbudil, sem pogledal študentski servis, sem šel nekaj fizično delati. Ne. Od raznih selitev, to samo nareš. Selitve, zlati biznis, tu si šel nekam, 3 ure pomagal eni teti nek kaučnes, pa dobil 30-40 evrov, to sem jaz imel do konca tedna dost. Ne. Še boljši zlati biznis je bil sneg v Murglah. Ne. To si šel tam do unih hiš z lopato, eni teti odmetal tistih 15 kvadratov za 20 evrov in že prišla soseda, si lahko 100 evro 200 zaslužil v parih urah. Ne. Sem z metanjem snega, tako da, kaj je sneg padal, to še zdaj, če kakšen študent poslušal, lopato na rame pa v Murgle. Tam so premožni, imajo parkirišča, vsak ti bo dal 15-20 evrov, da mu odmečeš. Ne. Pa še štipendijo sem imel. Ne. Tako sem zaslužil dost za potovanje in za nek tak lifestyle. Ne. In to je bilo meni, da se dogaja. Ne. Ko je bila neka aktivnost scouti, jaz sem bil zdraven. Ko je bila neka aktivnost v študentskem domu, jaz sem bil zdraven. Ne. Pač nič nisem hotel zamuditi. Ful sem imel ta FOMO, kakor zdaj rečejo, fear of missing out. A je to, da si bil z vasi, kaj je vplival na to, da se pač tam ni toliko dogajal? Da je bila Ljubljana v bistvu tako res drugačna zvezi s tem? Ali?
To, da se na vasi nič ne dogaja, to je sem neka predpostavka, ko jo imajo Ljubljančani. Mm. Na vasi se dogaja stokrat več. Ko sem bil v srednji šoli, to se skozi dogaja. Tam vsak večer se greš lahko na igrišče, pa smo tam imeli dve gostilne, može pa Škarjanček, ki jih vsi, ki mene poznajo, tudi verjetno poznajo. Tam sem se zvečer zbrali in pa se je nekaj zgodilo. Ne. Pa so te gasilske vaje, ki so, ne vem, po mojem vsem mestnim ljudem smešne, ampak to je vrhunska zgodba. V sedmih se nabereš tam, vadaš, tiste cevi razvijati, pa nekaj korakaš tam v desetini pa to, pa se pa cela desetina zbralo v gasilskem domu, seveda se je kaj spilo, šli smo tudi skupaj ven, ampak to je bila pač družba. Ne. Pol je športno društvo, tam sicer nisem bil tukaj aktiven, pa tudi zdaj vidim pri svojih bratih, ne, da pač te stvari še zmeraj relativno doživijo. Ne. Pa veselica se dela, kar se mnoga mesta tiče, je recimo dogajanje po Trški gori pa po Podgorju bistveno bolj pestro kot dogajanje v Novem mestu. V Novem mestu si imel tiste tri bare, kakšni cigani so tam prišli, niti nismo tako zelo veliko hodili ga žurati v Novem mestu. Predvsem pol, kaj tis Patriot šel bolj nadol. Ne. Bistveno več smo ga prežurali po Zidencah, in bistveno več je dogajalo po vseh, kot pa v centru mesta. Skos je to sam da dogaja skos tvojo življenjsko zgodbo. Zdaj tudi doživljaš, da si šel v tem, ali je zdaj že se to kaj nadgradilo? Potem, ko sem bolj odrastel, ne, pa malo bolj začel z družino, ne, potem sem v bistvu tudi, ne vem, začel več delati na sebi. Ne. To je v bistvu dejansko potem prihajalo naprej, ne, tako da sem, ne vem, začel s temi egzamni, ker je, ne vem, neka meditacija, pa tako se bolj umerjati ali pa, ne vem, sem si, kako bi rekel temu, izpogajal, sem se ženo uskladila, da imam, recimo, rad grem na bicikl, torej da imam neko obdobje, ker sem nekaj ur sam zase, ker imam neko tišino, ker lahko malo bolj reflektiram, kaj delam, pa zakaj delam, pa tako, to se mi zdi. Tega, ko študent nisem imel, mogoče bi se hitrejš pa boljš odločil, če bi imel, ampak se mi ne zdi, da sem takrat kaj to pogrešal. Zdaj pa veliko delam na tem. No. Mi je pa to v bistvu ful pomembno, ne, da se, ne vem, vsaj enkrat na teden za eno uro sam sabo, najrež grem na bicikl. No. Da imam zase, da malo premislim, kaj se mi je dogajalo, da gremo čez neke momente, kjer sem se, ne vem, razveselil, kjer sem se razjezil, kjer bi lahko boljš odreagiral, da to mečkano zavestam, si probam pol, kaj pridem dol, kaj tudi kam kde zapisati, pa tako, no. Predvsem manj sem družaben, no. Kako pa te egzamne delaš, kaj ti prinašajo zares? Imaš kakšen postopek poseben? Ali? Najprej nisem imel nič, sem odveči slišal, da je fajn imeti refleksije, pa te neke meditacije mi nikoli niso kaj zelo potegnile, pa sem pa v bistvu najdel ta jezuitski egzamen, ki so nekih je posnetih, tako da sem tist poslušal, pa sem pa videl, da grejo bolj ko ne po nekih istih teh smernicah, ne, torej, kaj je bilo v redu, kaj je bilo slabo, kje se lahko izboljšam, kje čutim nek božji dotik, v tem smislu, zakaj se lahko zahvalim, tako da se mi ta vprašanje kar dost ostalo. Ne. Tist, kar pa dobijam, je pa predvsem, kakšen teden mi rata, no, da vsak dan delam, je pa, veš, ta efekt, ko se, ne vem, v isti situaciji na enak način raziziš na otroka in se počutiš butazga, ker si petkrat zapored zapisal, da tega noš več počel, ne. In se pa lažje odločiš, lej, to navado bi pa res rad opustil, ali pa v takšni situaciji bi pa res rad drugače reagiral, ne. Ali pa do, recimo, v službi, do zaposlenih, ne. Kako sem podal kritiko, kako je bila sprejeta, a sem opazil. Pri remote delu je ful velik problem, ker ti ljudi ne vidiš v živo, ne. Veliko se zgodi, pa se veliko se komunicira prek teh messengerjev, ne. Torej, mi konkretno uporabljamo Slack, ne. In ti, kaj nekaj napišeš in daš tam pet ali ne, lahko nekdo to doživi, zdaj me pa skritiziral v nulo, ne. Zato, ker ti seveda nimaš časa in v zgoščeni obliki napišeš, kaj treba še popraviti, ne. Nač slabega s tem ne misliš, ne. In to je treba pol komunicirati na teh uživo sestankih, ne. Kaj si mislil s tem, pa tudi, kaj to kritiko napišeš, se da, nač ne prošparaš, če hitro napišeš, več prošparaš, če se zemeš pet minut, pa napišeš v taki obliki, da je jasno, da nisi slabe volje, da je stvar 90% vredno narejena, da pač še tri stvari manjkajo. Ne. In zdaj, če narediva en tak velik egzamen tvojega tega zadnjega desetletja, ko greš s kakšnimi temi sošolci z faksa ali pa z bratranci, tisti, ki se jim ni zgodil otrok, kako zdaj vidiš pač ostale 34-letnike, neke povprečne pa svojo pot, kaj so glavne tiste razlike? Veš, da večina mojih teh kolegov ima otroke. Tu mi je ful zanimivo. Ker recimo, naprimer, glih so šolci iz faksa, ne? Če bi gledal, politično smo si čist na drugih bregovih. Pa tudi interesno, ne? Eni imajo dejansko doma kmetije ali pa gostilne, mislim, jaz sem kar nekam zaplaval, ne? Ampak večina se pa v bistvu dosti taki družini, mislim, tako vidim ful nekih podobnosti, ne? Med nami, tako da niti ni, ta družba moja se je kar v veliki meri poročila, pa si ustvarila družine, pa se osamosvojila. In to mi je ful zanimivo, ne? Ker recimo, glih so šolci iz faksa,
Jaz mislim, da sem bili ta moja skupinca, da smo bili med bolj žurerskimi skupincami. Nas je bilo 120 letnikov, teh 8-9, ki se nas druž. Po mojem bi si mrsik domislil, da pri nas ne bo z nobenega nič, pa smo v bistvu v veliki večini vsi naredili faks. Ne. Vsak se je nekaj zastavno, ali na svoji kmetiji, ali pač kjerkoli že dela nek napredek, tako da v bistvu so te moji sošolci ratili kar eksperti na svojih področjih. No. Velika se je v bistvu tudi meni bila spodbuda pri moji poti, sem se včasih počutil, lej, on je že ne vem kaj, dela nov sadonjak, on ima ne vem, gostilno, ful velike uspehe, tam je postal inšpektor, karkoli, ne, jaz pa še tle zmer neki bluzim, ne, sem v bistvu celo motivacijo pri njih črpal, ne. To zato, ker so imeli bolj premočrtne poti mogoče, ti si bil pa mal na več področjih? Ja, tudi, pa tudi mogoče agronomija je tak specifičen biznis, kjer v bistvu večinoma nadaljuješ neko pot, ki je nekdo že prej postavil. Ne. Kolegi moji so kar dali 2-3 predstave višje od tega, kar so prej dobili, ne. Ampak je mogoče vseeno lažje. Ne. Jaz sem pa mogoče si z nule začeti. Ne. Moje prvo leto je bilo, ko sem šel na svoj biznis, je bilo zelo tako, kakšen mesec sem zaslužil za plačo, kakšen mesec pa nisem. Ne. Moment en let sem kar rabil, da sem nekako konstantno neke prihodke imel. Ne. Vmes sem že skoraj hotel enkrat zaposliti nekje. Ne. Sem že bil malo obupan. Kar je meni, moja mladost dala, je dost velika samozavest. Ne. Pač jaz sem vedel, da bo meni ratalo. Nisem sicer vedel kako, ampak vedel sem, da bi bo pa ratalo. Ne. Mogoče tako iz te ne moje družbe, pa ja, je nek tak trend tega, da mrsikdo pri mojih letih čez 30 se ni ustvaril družine. Vidim pa tako nekako dve različne potine. Eni so se pa dost vrli v kariero in so vseeno v neki točki, veš, se tudi samo iniciativno odselili od staršev, postavili na svoje noge in ne vem, zdaj mogoče razmišljajo o tem, ne, ali pa vidijo potrebo. Večina se vseeno nekako je osamosvojila, ne, in pač tiska se ni pa zdaj nekako vidi, aha, to je pa pač neko obdobje v mojem življenju, kjer bi mogel nekaj narediti, ne. En del pa pač, ja, je pa zabluzilo. Ta je pa malo bolj žalosten, ne. Eni so se malo zgubili, no. Eni so, ne vem, kakšna travca jih je odnesla, ali pa tako, pol so se kaj zapili, pa tako. So tudi kakšne žalostne zgodbe, no. Kakšno, vem, za eno študentsko stanovanje v Ljubljani, ki je po mojem isto, kot 15 let nazaj. Istih 5 tipov. Razlika je, da so takrat pri tem prozvoku bili pre študenta postavili lodre, zdaj pa pač so prek nekih pogodb, drugač pa, ja, pač niso zmogli nekih korakov, no. Kaj botruje tem korakom? Zakaj človek gre v korak? Ne vem, ali je dovolj veliko nezadovoljstvo z prejšnjim stanjem? Ali... Ja, ne vem, kaj druge motivira. Ne? Kako bi rekel, ne? Veš, če ni težko, verjetno nima velike vrednosti. Ne? Mi smo taki, tudi bi rekel, sorodstveno pa to, da smo bolj za ustrajnostne športe. Ne? Ker tudi te sorodniki moji so bili, ali so bili kolesari, ali pa strici so bili neki maratonci, pa tako. Ne? Mislim, da je to malo v družini, ne? Ta neka ustrajnost, pa nek mater na dolgi rok, da jaz sem to malo podedoval. Ne? Tako da se mi ni težko nečesa lotati, tudi če vem, da bom zdaj en let švicov, ne? Ali pa da mi ne bo najbolj enostavno, zaradi nekega višjega cilja naprej. Ne? Pa tudi ne gledam zmeri sem čez to, se splača, se ne splača, ne? Ker mi v bistvu... Ne vem, bi rekel, neka življenjska izkušnja mi je to dala, da če sem nekje se nekaj potrudil, pa se nečesa lotil, sem od tega ful imel. Ne? En kupi teh nekih skavskih projektov, pa to, kar smo delali za socialno ta recikl, bicikl, ker tudi ni bilo v zmeri vse lušno, na koncu pa vidiš, da ti je ful dalo. Ne? In da si zaradi tega kot človek napredoval. Ne? Nekdo pa pač nima te izkušnje, pa se ne lotne. Si rekel, da sta podjetje pa družina zelo na prvem mestu. Masta kakšne prioritete? Ja, zanimivo je, ne. Sta dost komplementarni. Mislim, vsekakor, meni je družina na prvem mestu. Čeprav časovno sem več časa v podjetju, če ne štejem časa, ki spim, ne. Ampak tako, probam, da se res stvari prilagajajo družini, ne. Mislim, da se mi zdi, da dokar imam tako otroke tam pod 15, da če sem se odločil, da jih imam, da pač moram biti prisoten, to mi je tako dost vrednota in tudi probam potem z tamalimi, ne vem, kakšen bicikel ali kakšne postolovščine, pa tako tudi sam jim pripraviti ali pa biti zdraven, pa tudi v bistvu, da probam imeti nek fokus na ženi, ne, čist zavestno malo, kako se ono počuti, kaj njej, pa da ima tudi ona nek svoj prostor. To pa ne, dokler je pod 15, to pa dokler je pod 70, ne? To pa dokler bo moja žena. Upam, da zmeri. Podjetje pa v bistvu sem zelo hvaležen, da sem šel na to pot, ker pa nam čist finančno je omogočilo, pač tudi žena je na začetku zelo sodelovala pri tem podjetju, no, tako da nam je to čisto omogočilo pač nek status, bi rekel, to, da imamo hišo, da smo na svojem, da v končni fazi gremo na dopust, da ne rabim zdaj skrbeti glih, kaj bo naslednji mesec. Ne. A to je dejansko iz tega prišlo? Recimo, denar za hišo ni bil iz študentskega našparan ali pa karkoli, ampak je dejansko iz podjetja to uspel.
Ja, denar za hišo sem največ dobil iz freelancerskih gigov. Tudi čist tako, no, iskreno, zdaj, ko smo bolj na začetku pri podjetniški poti, ko smo DOO pred kratkim odprli, pa to v bistvu mi gre finančno slabšo, ker mi šlo prej, ko sem bil freelancer. Ne. Kot freelancer imaš ti to možnost, da lahko dobiš zelo dobre, kakor se reče temu gige, torej neke strankice, ne, ali pa jih par dobiš in dobro prodaš nek consultancy, ne. Medtem, ko pač, ko delaš podjetje, pa gradiš sistem, kjer pa pač pa tudi investiraš več v svoje oglaševanje, v neko infrastrukturo, pač kaj jo rabiš, v sodelavce, v njihovo izobraževanje, delaš bolj na dolgi rok. Kot freelancer ne investiraš tok, čeprav razumem, sem pa kaj kakšno knjigo pičeš, pa izobraževalni tečaj, kot freelancer... podjetje pa veliko več investiraš v bistvu. Ja, ja, tako. Ampak kaj ti je pol motiv za podjetje? Lej, ni zaslužka, z drugimi ljudmi se moraš ukvarjati, pa z njihovimi muhami. Jaz ti znam same minuse našteti. Ja, tudi jaz vidim velik minusov, ampak motiv je pa rast, ne? Pač jaz v bistvu sem... Česa? Svoja, moja rast. Osebnost. Moja osebna rast, ne, pa tudi v bistvu rast problemov, s katerimi se ukvarjaš. Kot freelancer si potem ti dodatek neke ekipe, ne. Nikoli ni nič čisto procentno tvojega, ne. Vedno lahko se pa zgovarjaš, ja, jaz sem ti to svetoval, pa ste pa vi naredili tako pa tako, ne. Ne moreš prevzeti tukaj eksekucije do konca, ne. In velikrat sem bil v situaciji, ko sem videl, da gre stvar narobe, pa nisem mogel nič narediti in to me je malo frustriralo. Druga stvar, kar se tiče freelancerstva je, da ti pač pol, veš, pa si pa plača na uro, ne. Ti si tam in zdaj, če bom delal 7 ur, ali pa na učinek, no, ampak veš, ti si, kakor bi se grado reklo, someone else's bitch, ne. V nekem odnosu si, pač več, kaj imaš strank, manj je sužni lasniški, ampak pač si dost na tankem ledu cel čas, ne. Dobiš dobre gige, ampak ljudje te znajo izžet, ne. Medtem, ka pač kot podjetje si pa ti neka entiteta, lahko bolj razporediš to delo med več ljudi, lahko zajmeš težji projekt, lahko se bolj izpogajaš in to sem jaz videl kot logičen nasleden korak. Ne? A veš, da jaz pa vidim pa marsikomu svojemu kolegu obraten korak, da so delali sicer veliko v nevladnih organizacijah, jih postavili, tam so bili sistemi, pa so pa pustili te sisteme, ni bila njihova lastnina velikrat, ne? Pa so pustili te sisteme, pa so šli v freelancerske vode, glih zaradi tega, ker pač so hoteli pa večjo svobodo. Ne? Oboje se mi zdi taka izbera, ne. Zdaj pač pri podjetju tvegaš, ne, ali bo čez 10 let podjetje nekaj vredno, pa ga bom lahko prodal ali pa zapustil ali pa nekaj ven potegnil, ali bo to na neki nuli, pa bom samo v redu živel, ne. Če bo na neki nuli, pa ali boš biti freelancer, ker imaš manj problemov, ne. Če pa ustvariš neko vrednost pa nek sistem, kar jaz upam, da nam bo uspelo, ne, pa upam, da bo to več vredno. Ti pa razmišljaš laš nekoč o prodaji podjetja, če te prav razumem. Ja, definitivno. Mislim, tudi mogoče se bom kdaj lotil še kakšnega drugega podjetja, ne glih marketinške agencije, ali pa bom to kam drugače razvil. Pač zdaj sem tle in zdaj se mi je dobro ukvarjati s temi problemi. No. Za konec še tole vprašanje. Ti si se mi vedno zdel, tako kot vsi ostali na nek način, ne, velika večina ostalih, povprečen, pa ne v tem vsak je edinstven, ne narobe razumeti, ampak imel si povprečne okoliščine. Ne, dobro, imel si nadpovprečno veliko število bratov in sester, ampak ti je uspelo se mi zdi zelo nadpovprečno izraziti svojo edinstvenost, svoje talente razviti, nadpovprečno biti rodoviten morda tudi, ne, in v podjetništvu in v družinskem smislu in v še čem. Ne. Kaj se ti zdi, da je tist ključni dejavnik, ki iz povprečnih okoliščin, iz povprečne, daj te bom agronomsko vprašal, kaj se ti zdi, da je tist ključni dejavnik, ki iz povprečne zemlje pa semena naredi nadpovprečno rastlino takole na koncu? Ne vem, če je sem en. Jaz bi rekel, da v bistvu, kar je bila taka velika dodana vrednost, ko sem jaz imel v življenju, je bila izpostavljenost zelo različnim okoljem. To nekako, kar sem dobil iz vsega tega, je, da sem res bil po eni strani v zelo katoliškem okolju, kar bi se komu zdelo že kar ekstremno, po drugi strani sem tudi, ne vem, hodil na rokotočec, pa ne vem, bil sem pri alpinistih, ker je bilo spet neko specifično okolje, dost sem prej še v študentski leti tudi potovala z ženo, pa tudi malo v tuje države, tudi za dlje časa, ne sem za en teden. Glih ta izpostavljenost, ne sem, da greš nekam, ampak tudi, da si res izpostavljen različnim mnenjem, da se to kleša znotraj tebe in ti potem v bistvu pomaga, saj meni, da sem najdel neko svojo vizijo. Ne. Tudi, da sem jaz videl, kako se nekdo drug počut o vprašanju družine ali pa o tem, ali bi bil zvest, ne vem, recimo čist konkretni dilema, ko si, ne vem, dijak ali pa študent, bi imel eno punco, ali bi jih imel več. Seveda je odgovor družbe, da bi jih imel več, ne, ampak jaz sem pa svojo ženo 19. leta že naprej, ne. Meni je bila pa ona zmeraj v redu, pa sem tudi imel razno razne pomisleke, ne. Ko vidiš več različnih pogledov, ti da neko samozavest, da se pač pol odločiš po svoje, ne glede na to, kaj si drugi mislijo, ne.
In tudi te izkušnje, kjer sem bil drugačen, so mi to dale. Ne, glih, ne vem, mogoče družina, ne, kaj je bilo komu čudno, meni je bilo ful dobro, da sem imel veliko družino. Ne, ali pa ne vem, smo hodili z bratranci na počitnice, pa smo tam spali pri teti na mrvi in mrz komu je bilo to, kaj spite zunaj na mrvi, a meni je bilo to top. Ne. In tako se ti pa v bistvu naučiš, da, da to, kar se ti počutiš, kar je tebi dobro, da temu mora slediti, ne pa kar te mogoče nekam družba poriva. Ne. Če te prav razumem, si zelo izpostavil izpostavljanje samega sebe nekim novim izzivom oziroma odpravljanje izven cone udobja. Ne. Ti si imel to srečo, da te tako obrobja skozi zanimajo, taki izzivi so te skozi zanimali, si rekel večkrat, ne, da če hočem tebe motivirati, moram dati izziv. Ne. Ja, kot da bi se hotel malo sam sebi dokazvati, tudi to mi je zdaj. Ne. Najslajši tam, ker pri stranki ne gre, pa pa rata. Ne. Tam, kar rata iz prve, ker malo je to izi. Lahko je tudi prevelik izziv, pa malo boli, ampak to je pač, stavzga se pa veliko naučiš. No. Ne, in taka zgleda sem imel v življenju, mogoče je to ful pomembno. Ne. Na, tu mogoče res prihaja čisto iz tega nekega kmečkega. Pač kmet si ne more prevoščati, da bo za vsako stvar najemal človeka. Ne, ne gre, ne. Zato pač vsak kmet zna betonirati, zna stroje šraufati, zna nekaj z lesom zbijati, ne. In jaz sem imel polno takih likov okrog sebe, od očeta do stricev, do detkov, ne, ki so se pač preprosto sam lotili stvari, tudi če so prvič v življenju nekaj delali, ne. Se zdaj sam vidim, da se mogoče splača kaj bolj premisliti, pa tudi da je koga najet, ne, se sam delati, ampak... Velikrat si omenil tudi vero, pa me zanima, kakšno vlogo ima ta vera pri tebi. Za nekoga je vera varen pristan, je neke vrednote, katerim se skozi vrača. Sploh v zadnjem času se pa s papežem Frančiškom zelo pojavlja ta trend, da je vera tista, ki te kliče ven iz svoje cone udobja. Vera je tista, ki te kliče reševati, ki te kliče v akcijo, ki te kliče v dialog z drugačnimi. Ne? Kakšno vlogo ima to pri tem tvojem odpravljanju iz cone udobja in osebnostni rasti? V bistvu res doživljam vero kot spisek priporočil, bi rekel prav za srečno življenje, ne? Za neko pomiritev s samim sabo, ne? Za zadovoljnost. Ne? Štej neke prilike, ne, bodi dnevo dovolj teža njegovega dne, pa ne iti spati z jezo, pa tako, ne, to me v bistvu dosti nagovarja čist konkretno, ne, tudi te svetopisanske zgodbe, predvsem zdaj ta malo bolj stara zaveza zadnje čase, so mi ful dobre, pač kot neka taka vodila, vidim, da se v bistvu ljudje dosti nihajo, ne, ker ni te neke opore, ne. Pač vidim svetopismo kot pisatelj svetega pisma, kot pač ljudi, ki so probali najdeti nek smisel, in so kar dost dobro zadeli v določenih stvareh, mislim, to se čudno sliši, no. Ja. Tako sem doživel, da si rekel malo bolj kot priročnik, kot priporočila, kot, bolj kot varen pristan si rekel, ne, ne toliko kot nek odnos. A veš, kaj mislim? Jezus kot živa oseba, s katerim si v odnosu vsak dan, tako kot si rekel, da si tudi poslušal sestro Andrejo Godnič v mojem podcastu, ne. Ja, ta koncept mi je bil dost nov, ne. Bolj, definitivno bolj kot varen pristan, ne? Definitivno bolj kot življenjsko filozofijo, pač iz tega smisla jaz prihajam, no, sej ne vem, mislim, definitivno lahko še veliko napredujem. Ne? Forma mi je ful dobra. Ne? Vse bolj ugotavljam, tako, mogoče iz tega mladinskega dela je vam prihajalo vsebina, ne? Vsebina, jaz pa zdaj vse bolj ugotavljam, da tudi forma je ful pomembna. Ne? In ta nek, recimo, družinski dan, da se zvečer zaključi, da se mi kot družina usedemo, da si vzememo glih zanj, sem še ta en egzamen pokazal in sta bila ta male dva čisto nadušena in smo potem to skupaj poslušali, pa je vsakom povedal, kaj je razmislil, pa smo pa malo zmolili, pa nekaj zapeli. Ne? In to je tisto nek običaj, ki jaz prav vidim, kako se cela družina zvečer umiri. Ne? Karkoli je že bilo, kakorkoli smo se skregali, vse skupaj, teh 20 minut pred spanjem je naših, ne, in gremo spat, bi rekel, sonce ne zaide nad našo jezo, ali kako, ne. Kašen dan ni tako lepo, ne. Kašen dan pač sem nekaj odpoješ, pa si z mislimi drugje, ampak veš, če ti 4-krat na teden rata, ali pa 3-krat, ne, je to velik, ne, je to dobro, ne. In v bistvu prek te forme jaz zelo pol prihajam pol tudi bolj v oseben odnos. Ne. Ko bi rekel, kot da ne bi čist zaupal, pa rečem, ajde, dajmo pol leta probati, pa vidim, da ima to ful dobre rezultate, potem pa bolj začnem zaup. Zanimivo, koliko se tudi v tep, ne, ki si prvo polovico podcasta zelo veliko govoril o jet ven, zdaj smo pa zaključili z ostati v varnem pristanu. Ne. Ja, prvi del podcasta je bil veliko tem, kako sem se iskal, veš, zdaj pa jaz moram ustvariti varno okolje, kjer bojo otroci lahko rastel.
Tako da definitivno zdaj rabim ful več strukture, ko sem jo rabil v študentskih časih. Ne. Ej, hvala, da si za nas prehodil to pot, jo delil z nami in nam tudi navdih, tudi tistim, ki smo kakšno desetletje starejši od tebe, navdih za to, da hodimo ven in prihajamo v varen pristan. Ja, hvala za povabilo v podcast, super mi je bilo, hiter je minil ta čas tle, pa upam, da boš posnel še čim več takih zanimivih epizod, rad poslušam, tako da na čim več gorečih grmov.